Kako si kaj? Nimam nič, nimam. Ja. Pa imaš lahko hitro vse. Ja, spomni se malo, kaj je bilo, povej malo in tu je vse, jaz sem tu že vse napisal. Kam? Na internet. Vse je že napisano na internetu, v angleškem jeziku. Vse, čisto vse, koga je bilo, vse je narejeno, videi, vse. Praviš, da nimaš nič, vse imaš. Čisto vse imaš, samo malo poveš in tu je vse, kar je, če češ. Jaz te pa nasilim. Tu je vse, kar je, tu je čisto vse, kar je že narejeno vse. Jaz sem že naredil vse. Nič naredil. Nisem nič naredil. No, ajde, bomo malo vaje delala, pa boš še kaj povedal. Tako. Si se kaj naspal? Slabo si spal? Nisem spal. Sploh nisi spal? Kaj? Nisi spal? Ne. Aha. Kaj pa je? Kaj te kaj trebušček boli? Te kaj boli tukaj v trebuščku? Kaj je? Povej. Daj mi povej, kaj je. Ne marajo me. Ne marajo te? Ja, pa meni povej, oče. Ti moraš meni povedati. Kaj, slabo s tabo delajo tam, ali kaj? Ja. Slabo delajo? Kaj, je bilo kaj nasilja, ali kaj tacga, ali kaj je bilo? Jesti ne dajo. Jesti ne dajo? Ja, kako jesti ne dajo? Niso ti dali jesti? Ja. Na tisto tubo ti niso dali nič? Nič? Ja, to je morda zato, da se ti je sčistilo iz trebuščka. Ti mene poslušaj, pa bo še vse tako, ko mora biti. Si slišal? Ti sam mene poslušaj. Pa če se kaj spomniš, povej za tvoje dobro, da te ven od tukaj dobim. Tu, da te ne marajo, tu ne pomaga nič. Neki slišen trebušček. Krul not v trebuščku. Dajmo malo vaje midva delati. Si kaj žejen? Tudi žejen si. A, tako. Father said they don't like him, that he didn't get anything to eat, he's thirsty, I don't know what's going on. Mama, ka ne mu dajo kaj jesti? Tam. Nekaj ne bi dali. Oče pravi, da mu ne dajo nič jesti in da je žejen tudi. Spal pravi, da ni čist nič. Ja, boš čaj? Počasno da jej, čist počas. Nemo si vzanč, ker sem mu dal kapljice, se mu je zaletelo. Dosti, čist počas, zaradi tega, To pravi, da ni žejen. ne da ni žejen, ampak ne more goltati, ker ima tisto tubo, mama. Kje ima tubo? V želodcu. V ustih nima nič. V želodcu jo ima. Ja, v ustih pa ne. Meni so rekli celo, da se mu ne sme dati nič piti zaradi tiste tube. Žejen je. Nič ni žejen. Ne vem, kaj ti govoriš. Pa ne morem. Kaj? In že je pil. Kaj praviš ti? Hoditi pa ne morem. Ne moreš hoditi. Si jo ne mogo tako. Res? Nič nisi jo ne mogo. Lahko hodiš, lahko. Pa njemu v želodcu, jaz slišim, ko mu v želodcu mu krul vse noč.
sem prišla, so mu dali jaz. Ko sem prišla, so ga nahranili. In ko smo šla ven, sem mu jaz že novčaja dala. Ni ne žejem na lase. Prav, da ga ne marajo. Opa, bato. Kaj te zebe? Malo te zebe danes? Poglej, kako je oblečen. Ja, vem, da si ga dobro oblekla, jaz. Sej, ne ampak zebe. on se ne gibe. Ne? Mi da bova zrihtala tole, spizdimo tukaj, tako domov mi. Pa še kam drgam. Roke si daj v žep, če te zebe. To roko daj v žep. Pusta, tako huj. Vidiš, da ima mrzlo roko, daj mu jo v žep. Nič nima mrzlo. Gremo Kam greš? Sej, pa mama, lepo te prosim, samo veš, da tista kava ni bila dobra zate, to so ti že govorili. Ker si gleda, če te marajo ali te ne marajo, ti samo z mano bod, kaj pa tebe briga, če te marajo ali te ne marajo. Pa ni važno, da te imam jaz rad, a? Kaj je? Kaj boš mislil na to, dej? Tako. Dar se, ajde, prim se tla. Te potegnem gor. Ne morem hoditi. Saj ne bova nič hodila, samo razmigala se bova, tu je vse, samo da ti precirkuliram. Tu je vedno najboljša stvar. In izvedem eno zadevo tukaj. Ja, jaz vem, da se ne počutiš dobro, ampak ti kar uživi, lepo zrelaksiraj se, nič hudega. Tu te bom jaz tokrat gor pa dol nočil, da ti bo malo precirkuliralo in tako naprej, eventualno boš spal. Če hočeš spati, svež zrak je pomemben, da dobiš. To je ena stvar. Druga stvar je pa
ledvica ti tole malo da, razumeš? Tu je to. Ja. Tu so stvari, ki so pomembne, da ti prečisti tukaj. Še malo. Jaz te zrihtam. Jaz te še pripeljem živega v tukaj in še ribe boš lovil. Tiste so bili pa prasci, tiste ljudje, ki so bili s tabo tukaj. Prašiči. Kaj so govorili, da boš še domov prišel crknit, tisti policaji. Se nič ne spomniš, kaj so govorili, da boš domov še prišel crknit. Take bolne stvari so govorili. Se ne spomniš nič? Pa vedno so prašiči. Tu nisem bil jaz, tu so bili policaji. Ti boš še domov prišel in ribe boš lovil in vse. In z mano boš še kam šel. Še bomo še skupaj kam šla, si slišal? Vse tiste črne misli, temu se reče črne misli, ki so ti delali. Tisto pozabi. Če imaš kaj zapovedati, da se kaj spomniš, pa povej. Da te hitreje v tukaj domov domemo, a še tu je vse. Malo bližje k vodi te bom pripeljal takole. Tu so prasci bili taki, da jih svet vedel ni teh prascov. Ti ne misli na te stvari, ti sam lepo uživaj, tu je vse, kar je. Je ne počutiš dobro? Bomo pa takole bila. Nič se ne sikirimo, pa takole bila. Ne bom jaz nič forsiral te, veš, ne bomo nič. Bom jaz noge premikal vse, tako da samo svetle, pa bom jaz noge premikal in ti tu. Ti nič si ne sikiri. Ampak jaz domov te bom dobil, pa ne samo živega, ampak še boš hodil, še boš palce držal v roki in tudi videl boš še. Zrihtali te bomo, da bo.
Se ne počutiš preveč dobro, kaj? Si malo k sebi prišel, ne? Malo si k sebi prišel, ne? Rdečočka. Si k sebi prišel? Te bom klical rdečočka, veš? Kaj praviš? Zaklenjeno je. Hvala Bogu. Pa si tle lepo prines džezvico, pa ti bom jaz tle lepo kavico naredil. Kaj ni boljš, da drugič, če bom jaz kavo naredil, pa ti prinesem? Ne, hvala ti. Zakaj ne? Gotovo ne bom. A iz avtomata boš, ne? Tiste so pa najslabše od vseh. Tiste pa totalna svinarija. 85 let se stara. Ja, da ti me vidiš. 86. Ko pa In- ko pa in greš- kosim- ko pa In greš kosim, in pa ne piješ kavo iz avtomata. Ko pa kosim, pa ne vidiš, kako sem stara. Kdaj si pa kosila, mama? Vsakih 14 dni. Daj bod pametna, mama. Vsakih 14 dni. Kosi, takrat, ko se reče, da se kosi breg. Tu pa jaz kosim, oziroma sem kosil in tu je vse. Dvakrat si ga pokosil v življenju. To je to. Jaz sem ga kosil leta 2023 in 2024. In konc. Ja, zdaj pa 2025 pa ne dovoliš. Pač delaš po Ma svoje. briga mene, kaj boš ti govoril. Si na isti stopni kot oče. Na isti stopni kot oče, tako, ja. Tam se lepo vse, boš vodo pila? Bi vodico? Če ti vodico dati, boš? Opa, evo ti vode. Evo, ne. Ja, voda pa ni dovolj dobra. Kaj če jaz? A mi ne smeš zameriti, jaz sem na isti stopni kot oče, mama. Ne bom jaz dala. Samo še dal. Ni treba gledati prav kulti zlomc, kako ti gre v usta. Da ne naliješ ne vem kaj. Če ni kave, mama, voda, to je to, nimaš kaj. Če pa voda ni, pa potok, mami. To je to, je. Ne smeš se pustiti. Za enega tazga borca, ki je travo jedel, ko praviš ti, da si tu ne bi noven, tu take stvari zate, tu ni nič. Tako.
To, če bi se ti spomnil, bi mu v enem dnevu ta potok. Če bi se ti hotel ti spomniti. Veš ti to? V enem dnevu bi šel lepo tukaj. Ti. V enem dnevu bi šel tukaj. Samo da bi se spomnil, malo, pa bi šel domov lepo. Gotovo je. Tako enostavno. Ribiš kopalce v roke in gremo. Tako je to enostavna stvar. Drugače pa, kaj sem jaz povedal? Jaz sem povedal vse, veš. Čisto vse sem povedal. Kaj je bilo. Od Miloševičovih počitnic v Črni gori. Vse. Čisto popolnoma vse sem povedal. Tako da, če ti omeniš eno stvar, je že tu zadostuje dovolj. Veš ti to? Vse sem povedal. Povedal sem od Josipa Broza Tita v naši stari hiši, ki je hodil. Nasprot hiše, ki je stanoval v tistih apartmajih, kadar je prišel. Povedal sem od Putina, od Medvedeva, od Miloševiča, ki so me nazaj pripeljali iz Črne gore, ki so imeli zabave na naši parceli, vse te stvari. To sem vse povedal, vati. Tako da ni čist nobene razlike, ali boš ti povedal, ali ne boš povedal, kaj je bilo, če se kaj spomniš tega. Ampak stvari pa zate naredi bolj enostavne. Veš? Od vseh gostov, ki jih je bilo v naši stari hiši, ki so hodili spat noter, tam, ki si ti z mamo bil noter, v tisti spalnici, vse tisto. Tisto sem jaz vse povedal. Vse politike, ki so hodili noter tam spat, take stvari. Ki smo mi spali pa na drugi strani hiše in tako naprej, take zadeve. Vse te stvari sem jaz že povedal. Je že vse na internetu, je že vse povedano. Tako da, če se hočeš kaj spomniti, lahko poveš. Sem rekel, ta potok tlele, ki je tvoj. Če ne, moraš pa še naprej tukaj biti, to je vse, kar je, dokler te jaz nekako ven tukaj ne dobim. V temu je štos, to je vse, kar je. Vse sem povedal. Vse sem povedal, kaj je bilo. Kdo je hodil k nam v staro hišo noter, kako se je to začelo. In pol iz stare hiše v novo hišo in tako naprej, kaj je bilo. Vse sem povedal, tako da
mother got really upset right now. She started to give all kinds of comments over there, laughing and so on. Ekole. Danes lažje vaje delamo, danes ne bomo nič težkih, lažje vaje. Ne? Če se ne počutiš dobro, bomo pa tako delali. Kaj sem ti, da se ne počutiš dobro? Se boš pa jutri boljš počutil, bomo pa jutri hodili ali pa pojutrišnjem, veš? Samo jaz te razgibujem tako, da ti malo kri cirkulira, da je dobro zate. Jaz te razgibujem, da, veš, da ti kri cirkulira. Nič ni, tu so propalice, tisti policajčki, ki so bili tukaj. Oguljen, pa vse tukaj je bilo, bla, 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 bla. Ti bla, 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 tu ni nič, ti bla, bla. Tu, ker so govorili, da bo konc sveta, če poveš pa take stvari, tu je enostavno povedano boljše, tu je sranje. Ti ljudje fantazirajo preveč. Tako je to. Nič ni konc sveta, vse je že povedano na internetu, vse je gor na internetu. Če pa bi še ti kaj povedal, bi bilo pa še toliko boljše. Tako. Kaj pet greva na hrib. Gor bi šel? Ja. Ja? Ajde. Ti bi šel hoditi. Ajde, dej. Ti bi hodil, veš, pa. No, dej, da te primem. Tako. Še enkrat, dajmo. Odlično. Odlično, petka. Vidim, da si bil kar močan v nogah. Dobro je. To je ta boljša vaja, ki si zdaj naredil. Da se takrat, ko se ostaneš, to je ta boljša.
Kaj? A? Kaj praviš? Kje so? Kje so ljudje? Ja, mene bi. Malo bi hoditi še prav. Kaj je? Kaj je? Čakaj. Tole. Kaj se roki dol? Kaj? Ja, to nisi rekel, da boš zdaj hodil. Ajde, daj. Ne te prime okrog tata. Daj, prijemi me. Objemi me, daj. Tako ja. Tako ja. Tako. Gremo. Ja, ne bi. Tako da je nekaj nam samo kaj. Tole.
Tako je tola. Takola. Hvala. Čakaj. Da še rečem addio. Addio, Piki. Addio, Mik. Se vidimo jutra, addio. Ajde gremo. Addio, Piki. Addio. Father is thirsty. He did not get to sleep all night long. He said they didn't give him to eat, which might have something to do with his stomach problems. Oh.